Hvala lepa naši delegaciji, da je položila venček pred skulpturo. Dovolite mi nekaj besed, da bi vas rad pozdravil v imenu predsednika Slovenske demokratske stranke in pa zahvalil, da ste se udržili tega dogodka tukaj. Kot veste, je počasi se kulturna krajina tudi v Sloveniji vlasti memoarno tudi spreminja. Zadnje leto smo dobili kar nekaj obeležij, ki so povezane z slovensko osamosvojitvijo, slovensko vojsko, zato predvsem skrbi VSO, pa tudi recimo Jože Pučnik je vse bolj prisoten v Sloveniji, po njem se imenuje celo letališče, tega je pomenovala naša vlada leta 2000, ki je bila od 2004 do 2008. Potem imamo osnovno šolo, imamo nekaj trgov, nekaj spomenikov, tako da počasi se tudi spomin ali pa se tudi na pravi način poklanjamo tudi dr. Jožetu Pučniku, očetu slovenske osamosvojitve. Jaz sem ravno zadnje dni bral neko korespondenco, ki je imel dr. Jože Pučnik v 80-ih letih s svojimi kolegi, prijatelji, somišljeniki, večina tistimi, ki so živeli izven Republike Slovenije oziroma Jugoslavije takrat, predvsem dr. Ljubotom Sircem si je dopisoval v začetku 84. leta, zanimivo, da se prej sploh nista poznala. Andreja pripravila eno študijo ravno o tej njegovi korespondenci, ki je bila zanimivo kupljena na Črnem trgu. Nekdo je prišel do te korespondence in je dokaj bogata. Pučnik si je dopisoval z Tarasom Kermalnerjem, z Cepom iz Nemčije, z Tinetom in spomenko Hribarje v 80-ih letih. In to so izjemno dobre razprave. Poslušali so takrat oceniti, kakšna je situacija v mednarodnih okoliščinah, ali lahko ta vpliva na spremembe v Sloveniji, pa tudi o tem, kakšne so možnosti, da se Slovenija sama najde dovolj energije in dovolj resursov, da spremeni razmere. In zase z Ljubotom Sircem bila zanimiva situacija. Ljubo Sirce bolj podaril, ja, Evropa se integrira, kmalo bo v te demokratične integracijske procese požrla tudi v Slavi in takrat bodo prišli spremembe. Pučnik pa je rekel, ne, najprej treba doma strajati, doma vzgajati, osveščati ljudi, v demokratični smeri, govori o demokratični kulturi pa tak dalje, šele to je tista prava, te poganke pravi moramo izkoristiti. Ne? In hvala Bogu, da se potem vrnil. Mnogi so ga nagovarjali, da se aktivira že prej. Udba mu je v sredi 80-ih let pošiljala nekatere prijatelje, da bi se politično aktiviral. Ne? In takrat je on rekel, ne, da bom se še aktiviral, bom pa pomagal preko člankov javnega obveščanja, da se bo ta kultura dvigovala in na podlagi te kulture bomo lahko kasneje tudi kaj naredili. Ne? No, kasneje ga je pa vedno bolj mikal ta klic domovine in kot veste se potem v koncu 80-ih let vrnil v Slovenijo. Izjemno močna persona je bil celo. Mnogi korespondenti z njim, ne, so ga imeli za nekega supervizorja v raznih problemih, dilemah, s katerim se Slovenija obadala v drugo polovico 80-ih let, ko je nastala civilna družba, nova družba, gibanja in tako naprej. Res, zato ni presenečen, da kmalo potem, ko se je pridružil Tomšičevi zvezi, dve pismi je pisal Pučnik že prej, ampak nobena ni dosegla Tomšiča, je Udba to skrila oziroma onemogočila, bi se že prej priključil socialdemokratski zvezi, kasneje se je priključil in seveda tudi vodil Demos. Tako da Pučnik je 80 takrat mislil, da so pomembne strukture, sprememba inštitucij in potem bo samo po sebi tudi kultura lahko prišla. Konc 90-ih let je bil malo resigniran, tudi po tistih predsedniških volitvah, ko je Drnovšek premagal Brezigarja, je bil dokaj razočaran in jaz mislim, da je vse to vplivalo tudi na njegovo prehitro smrt.
Ampak ne glede na to, tako kot mnogim velikim ljudem, ne, čas prije šele po smrti. Sami nimajo nič od tega, ampak vendarle mi čutimo dolžnost, da spomin na dr. Jožeta Pučnega ohranimo maksimalno. Ni samo od slovenske osamostitve, potrebno rečeno, ampak tudi demokracije oziroma demokratizacije. Poskušajo tudi popravljati krivice, ko je bil član prvega sklica slovenskega parlamenta, ampak veste, kam je pripeljala ta zgodba, tako da poročilo ni bilo sprejeto, je pa izdano, tako da imamo pomembni zgodovinski vir. Da vidimo, en poskus, ki je pa vendarle poskušal popraviti vse na načelni ravni in simbolni ravni krivice, ki so se zgodile v zadnji tedan od leta 45 naprej. Tisto, kar je zdaj novega, pa ko smo odpirali ta spomenik, to obeležje takrat še ni bilo, je to, da je Pučnik prišel tudi v domovanje v Evropski parlament. Ta zgodba ni se zgodila čez noč, jaz sem poskušal že v 10 letnici njegove smrti pač uveljaviti to svojo željo, to svojo namero. Takrat ni šlo skozi, pač politične razmere niso bile podobne, kot so danes. Danes, moram reči, tudi po vseh teh mantrah, ki jih je dal Janša skozi, pa SDS zadnje leta, so tudi v Evropski uniji spoznali, ne, kdo je kdo v Sloveniji. To, da so postavili spomenik, je velika stvar. Ampak še večja stvar, oziroma ne spomenik, spomenik v dvorano, ki nosi njegovo ime. To je lepa konferenčna dvorana z 2 do 3 prevajalskimi kabinami, izjemno lepa akustična in podobno. Še bolj se mi zdi pomembno to, da so ti ljudje, ki so odločili o tem na 5 stopnjah odločanja, ni šlo samo za enkratni, ja, da so zelo dobro spoznali Pučnika, pa tudi novejšo slovensko zgodovino. In takrat, ko so spoznali, takrat več deljeno ni bilo. Dobili smo zadnji pomemben objekt v Bruseljskem parlamentu, ki ga je bilo vredno vzeti in ki lahko nosi njegovo ime. Na eni strani bi bil v začetku tudi s tistim zadovoljen, vse smo dobili največ, kar je možno. Torej, to je pomembno. Ne? Ljudje, ki so odločili o tem in ko so prebrali sodilno prošnje, takrat več dileme ni bilo. Poskušali so socialisti blokirati ALDE, ampak samo so predstavili odločitev za 2 tedne. Je bil pritisk, vendar je na njih tudi tako velik, da niso zmogli skupaj vlade. Zdaj, v Evropi imamo, ne? Zdaj moramo še malo se truditi, da bomo v Sloveniji dobili še več tovrstnih obeležij, tako tisti, ki se tičejo vojne za Slovenijo, kako tudi obeležij, ki nosijo tako ali drugače, imajo neko zvezo z dr. Jožetom Pučnikom. Hvala za pozornost. Lahko rečem, gonilo tega parka, torej gonilo celega procesa, da je Pučnik dobil tukaj park v Lenartu, je bil operativno sigurno Damir Jelenko, lahko rečemo daleč ne zaslug. Prvič je bila težki proces, težke borbe, tudi v Lenartu, v občinskem svetu, v tistem času mislim, da je imel SDS dva svetnika. Ne? Zdaj vi predstavljate, od 15 svetnikov imaš 2 svetnika, res da jih je bilo nekaj od SLS-a, tistega zdravega dela SLS-a, bi rekel, ne. Vse ostalo pa Damir, mislim, da par od teh ločni slopov, veš kakšno borba je to bila. To me zdaj malo tak nepripravljenega. Dejstvo je, da imamo zelo dober volilni rezultat in tudi veliko podpornikov. Ampak potem, ko je pa treba neko stvar sprocesuirati, pa vedno nastanejo neke težave, pa ne mene, pa ne jaz, pa tudi dalje. Ne. Skratka, bilo je veliko dogovarjanja. Moram reči, da tudi aktualen župan, magister Kramberger, je tu bil kooperativen. Ni mi pa nerodno povedati, da sem dejansko marsikateremu svetniku moral veliko kakve uslugo narediti za to, da da vse roke ni dignil proti, ne? Da ni bilo vse proti, ne? Da ne rečem, da je bilo za. Tega ne razumem, jaz, moj um je tu, da, intelekt preskromen, da bi razumel te stvari. Ne vem, enostavno nam je uspelo. Pobuda je bila sigurno našega predsednika.
Janeza Janša, ki je leto pred tem govoril na enem od svetu, da pač dajmo poimenovati svoje kraje, znamenitosti, ne vem, parke in tak dalje, po tem velikem človeku. In jaz sem to stvar vzel zelo resno in naš odbor je to nekako potem složno speljal. Je pa bilo seveda prva marsikdo je tudi zamenil dosti krat, ne. Prva ideja je pač bila, da trg Osvoboditve, ki je v Lenartu, se ponuje trg dr. Jožeta Pučnika. To je tam v centru, ne. Tam je seveda Zveza borcev znorela, tam je en spomenik še samoupravljanju, ki je že davno propadlo, revoluciji in samoupravljanju, ne. Mislim, da tudi če bi nam tisto uspelo, da bi trg bil dr. Jožeta Pučnika, tam pa velik spomenik NOB-a, ne? Mislim, da bi to, jaz mislim, da ne bi pasal. Poglejte, Damir je takrat, ko je videl, da ne gre, ne? In so oni rekli, vse mi imamo nič proti Pučniku, ne? Vse so delali, samo da ne bi tisti, ki so bili, ne? Del svetnikov, ne? Iz teh levičarskih strank, ampak dajte nekaj druga, ne? No, v tistem trenutku pa je čez noč, ne? Dobesedno bi rekli blitzkrieg, ne? Čez noč je Damir rekel, ne, vse imamo, mi pa park bomo preimenovali, park se imenuje samo park, nimamo imena. In tam bomo to postavili, gledajte, in ta park je bil postavljen, potem lahko rečem, v času že osamosvojitve se je začel urejati. Tukaj imate v bistvu zastave vseh evropskih držav. Ne? Lepše mesto. Na eni strani so otroci, kjer se igrajo, kjer so otroška igrišča, na drugi strani pa je torej obrnjeno na zahod. In ta drugi del naše, lahko rečemo, res krajše dela zgodovine. In mislim, da ta park je poimenovan po dr. Jožetu Pučniku in tudi ta del, monumentalni spomenik, v bistvu slovenska država, mednarodno priznanje, kipar Andrej Gaber je postavil to muzo. Muza predstavlja v bistvu Slovenijo, spečo, ki še vedno čaka z vsemi svojimi atributi, da bo nekoč se dvignila in nekako zacvetela v vsem svojem polnem sijaju, ker mislim, Slovenci kot narod imamo to, te lahko rečemo, to osnovo. Tako da je bil ta proces, lahko rečemo, splet tudi nekih vztrajanj, ampak tudi srečnih okoliščin. No, leta 2016 je tudi, moram to poudariti, tudi predsednik države Borut Pahor, ne, ki je takrat ga junija otvoril, mi smo bili tu septembra potem, ko je bilo tudi akademija, ne, tudi svet stranke, je povedal jasno in glasno predsednik države Jože Pučnik je mestorino oče slovenske države. Tudi so vsi tisti večinoma z teh strank, ne, so tlave v državi, piše vso vsem, ki jih je zanimalo. Ne. In to pa moje, po moje, še dalo večji vtis na vse tiste, ki so mogli nekoli Jože Pučnik. Mi smo na to ponosni. Ponosni smo danes tudi, da ste bili sem prišli sem. Ponosni smo, da Milan se tudi tiho, kako rečemo, takrat lahko že najbolj tesnih sodelavcev Jožeta Pučnika v tistem prvem obdobju. Da si povedal nekaj besed, mislim pa tudi tebe izredne čestitke, da pa je Jože Pučnik prišel v Evropski parlament, pa mislim, da še en nivo, evropski nivo, ne, eno je tisti lokalni nivo, drugo pa je tisti evropski nivo, ki pa nekatere pa moram priznavati, pa tudi na tebe, na tvojo ekipo, ki se bodo izdali izredno ponosno. Mislim, da je zgodba Pučnika, tudi v Evropi, tudi na svetovnem smislu, zgodba, filmska zgodba. Mislim, da bi tudi po njemu lahko, po njegovi življenjski zgodbi, po vsem, kar je naredil, lahko posnene dober film. Lahko nekaj dodam k temu. Ne? Jaz sem poznam več manj življenje pise vseh teh velikih evropskih politikov, ne? Na katere se včasih sklicujemo, Schumann, De Gasperi, naprej, ne, ne. Ampak nobeden nima take zgodbe kot Jože Pučnik. Nobeden ni toliko dal skozi, toliko pretrpel in na koncu, ne, tista lučka v tunelu praktično. To je res zgodba, pravi filmska zgodba. Ampak Slovenci snemamo vse druge filme, samo nobenega takega, ki bi malo spodbudil narodno zavest ali pa pripadnost. To je problem.